gospod reporter Milan, sem ponovno na sredi resnice. Kot veste, že nekaj časa občina oziroma družba mestne nepremičnine daje v najem ikonično mariborsko gostilno pri Treh ribnikih, pri Kličku, kot temu rečejo tudi starejši mariborčanke in mariborčani. No, ponovno se na razpisu ni prijavil nihče in sem zdaj tukaj v pisarni referenta Božota, ki je ne najbolj zadovoljen, da se to ponavlja. Ne? Dobar dan, gospod Božo. Dobro dan. Kak vi komentirate, da se praktično nihče ne prijavlja na vaše razpise? Ja, to ni zdaj točen podatek. A da ni? En je prišel, znani gostinec slovenski. Tako se reče, man with the plan. In kaj je bilo? Kaj, Marjeta, kaj boš, ker ti intervju z gospodom imela ali... Ja, lahko, ja, tako ste rekla. Znani slovenski gostinec je prišel, pogledal, bil je navdušen, je rekel, da bo predstavil svojo vizijo, pol pa se javil, več ni. Klicala sem ga najmanj 20-krat, pa zdaj, ko ga kličem, se ne javlja, ne. Skoč je zasedeno, ne. Tako da sumim, da me ima shranjeno pod občina NJS. Kaj NJS? Občina, ne javle se, ne. Dobro, zdaj pa daj ti mir, pa se vse tam pa svoje delo. Daj, pokliči ga, še enkrat. Torej, kaj bomo rešili zdaj? Glej, jaz bom tak rekel. Gostinci rabijo malo več jajc in predvsem domišlije. Zdaj, če grejo mi ja podrobno, pa jaz nisem gostinec, bi pa lahko bil. Pa se mi ne da. Sobota, nedelja, imaš z družinskimi kosili tak rešeno. Tudi meni to navaljajo, tak veš, da nikjer ne placa dobiš, to odklukaš sobota, nedelja. Ponedeljek, ker je moda, imaš zaprto, malo spučeš, prah potegneš, kuhno mogoče malo za razmaščevalcem greš, ne? Eurospino je zelo poceni pa kvaliteten, pa to zdaj ni stvar debate, ampak hočem ti samo povedati, da imam podlago za to dejavnost, pol se s torkom začne. Glej, ti moraš ponuditi nekaj več. Torek, sreda, četrtek daš kosila, plus vožnja z gondolo po ribniku. Z gondolo? Pa tega ni. To v Benetkah, tam ko je odpad, ko sem bil, to za tabo mečejo. 400 euro pa jo privlečeš, tu malo zaflikaš, pa vse se pa tudi mi ribniku sem pa tja. Enega starega arabiško poganja, to popodno, tudi malo japonske krape zbudi, pa je to sem pa tja, to je romantika. To je od torka do četrtka. Zdaj te bi znal pet, tudi mora znati pet, ne? Kaj si rekel? Za 10 euro na uro bojo stoti z teatra pevci hodili do na e-mobile, pa še vam deliš bomo nekaj od tega. Če smo bolj drzni, pa pride petek, imaš ti kosila že tak in taker v petek, tako veš, da vsi delajo do 12, za večerje recimo. Pa rečeš pol kosilo, pa pol dol v klet, ne? Klet vemo, ne? Kaj je, ne? Ja, kaj je klet? Je pripravljena, samo malo obrobiš, pa ker vročo vodo not ne liješ. Avstrijce mogo naganje, veš, kaj imajo Avstrijce radi vodo. Kamo lija to do Češke prije? To ješ pa tako me duše 400 šotoro. Vek boš pravo. Malo razmisli, to ono zdaj ne rabiš biti tu neki, veš ti, neki veliki um, ne? Ja, zakaj me ne razložite tega kakemu lokalnemu pa da poprime? Kaj miš, da se pa lokalni bolj spomnil pa meni, ko imam Jurija 218 plače po 500 euro zravn davo? Intervjuje, bo čez 3 mesece ima, kak je pameten, pa kak se on to spomnil, pa kak je on mak, pa kak je on man with the plan, kot je rekla Marjeta. Čaki, malo zvoni mi! Mestne nepremičnine, prosim! Lahko imate dalje intervju, telemah je, zakaj njemu mobilne telefonije pri njih? No, to je to. Ja, dobro, hvala lepa, no, pa veliko sreče, da naslednjič ne pozabite, resnica ni plenica, pa vendar marsikomu smer.